Dober dan, dragi moji. Četrti teden karantene in zopet je športna vzgoja. Moje ime je Cvetko in sem po profesiji debel čebel. Danes je vaša naloga zelo enostavna. Za nalogo imate, da oponašate različne živali. Vaši starši, prijatelji, bratje, sestre ali sosedove živali pa morajo ugotoviti, katero žival vi oponašate. Naprimer, katastrofa. Tam ne zna sodelovati. Torej, tukaj je nekaj primerov živali, ki jih bom oponašal moj pomočnik. Zdaj ste videli, katere živali lahko oponašate. Če ste ugotovili, katere so bile živali na posnetku, lahko pošljete vašemu učitelju na mail pravilne odgovore. Zelo bom pa tudi vesel, če boste poslali kakšen posnetek vas, kako oponašate kakšno žival. Torej, imejte lep dan, imejte se lepo, ostanite zdravi in nasvidenje, pozdrav vam maha Cvetko, debel čebel. Pa katastrofa.